Spoštovani in cene, dobrodošli v tretji epizodi vašega omiljenega podcasta Za gre za tek. Z vami sem vaš gostitelj Marko Roblek. Danes sem oblečen v rumeno, to majico je izdelal moj prijatelj Sašo Zalokar, ki je včeraj premenil vse viteške majice in naredil v zadnjih 15 letih. Sašo, počivaj v miru, vedno se bomo spominjali na te. In hvala za super majčke. No, zdaj pa če že za zahvale in pozdrave, hvala za vse lajke, za vsa deljenja, dobrodošli vsi novi naročniki, zdaj mislim, da vas je na kanalu že 70, če bomo nadaljevali s takim tempom, bomo do konca karantene že na številki 1000, tako da vse priporočam še naprej. Share, like, subscribe, zelo hvaležen, gremo naprej. Dobil sem tudi nekaj koristnih povratnih informacij o tehnikalijah. Posebej hvala Primožu in Matevžu. Nekaj zadev sem uspel aplicirati tudi že tokrat, upam, da se bo videlo in morda celo slišalo. Mimogrede, vse relevantne informacije, ki jih omenjam tekom podcasta, zapišem potem tudi opis epizode za vse tiste, ki me poslušate in ne gledate. Pretekli teden sem menda naredil manjši pregrešek, da nisem opisal vseh knjig, ki sva jih s kraljem predelovala. No, bom odslej poskušal biti bolj dosleden. Vendarle je tudi poslušalcev, ne samo gledalcev, vedno več. Naš podcast oziroma moj podcast Za gre za tek je sedaj dosegljiv tudi na iTunesih, na Google podcastu, na Spotifyju, na Anchorju. Vse linki tudi v opisu tega podcasta pa na Facebooku. Dobrodošli tudi na teh platformah, da si podcast lahko zavrtite tudi med tekom. Tokrat dodajam v opis epizode tudi link za donacije na PayPalu, paypal.me/zagredzatek. Vaš cenjeni prispevek, ukolikor boste kak evro donirali, bo na vsak način namenjen tehnični opremi in stroškom vodenja tega podcasta, da bom še boljši in hvala že naprej. Pretekli vikend, fantastično vreme, v znamenju okrnjenih prvonovembrskih praznikov pa korone, jasno. Ampak vreme, jaz sem sam skočil na bližnji hrib, bližno goro, srečal sem neverjetno kolono ljudi, ki se je vzpenjala, ko sem se že vračal. Tudi ta vikend zna biti podobno. Odlično, da se rekreirate, odlično, da migate, ostanite pa zdravi, bodite previdni. Smo vendarle na vrhuncu epidemije. Še nikoli nisem na socialnih omrežjih zavležil toliko maratonskih rezultatov, slik, ki ste jih objavljali, vrhunski rezultati. Nekateri ste zaključevali ljubljanski maraton, drugi spet njujorški 42 km je kar podvig. Glede na vaše čase ste vendarle tudi v tej koronski sezoni ostali v dobri formi in to na rezultatih potem, čeprav v virtualnih, tudi pokazali. Tako da bravo, čestitke. Poseben aplavz seveda zmagovalce ljubljanskega maratona Maša Strle pri ženskah in moj prijatelj Klemen Rojnik pri moških z 2:43 je dokazal, da je še zmeraj vrhunsko pripravljen in kot sem mu že včeraj napisal, čez 25 let noben ne bo več vedel, da je bilo leto 2020 virtualno in zmaga na ljubljanskem maratonu je zmaga na ljubljanskem maratonu. Tako da, bravo Klemen, čestitke. Čestitke tudi vsem ostalim 500 udeležencem, tudi sam sem med njimi. No, koliko Slovencev je teklo na njujorškem virtualnem maratonu, še ne vem, bom še prečesal te podatke, bom sporočil naknadno. Naj bi bilo pa vsega skupaj 25.000 udeležencev po vsem svetu. Najboljši rezultat tam nekje je okrog 2:20, kar je za, bom rekel, rekreativca, ker vendarle atleti teh virtualk se ne poslužujejo v taki meri vrhunski rezultat. Tujini se je tudi teklo zares, ne boste verjeli, celo maraton je bil organiziran, sicer na južni polobli, pri nas gre notri zima, tam gre notri poletje, v Aucklandu na Novi Zelandiji je bil maraton s kar 14.000 udeleženci,
to je eden večjih letošnjih maratonov, ne morete verjeti, kaj pa največji v Moskvi, kak mesec nazaj z 20.000 udeleženci, pa spomladi oziroma začetku leta še kakšen v Ameriki, pa smo že tam. Letos je samo še maraton uživo v Valenciji, ampak samo za elito. Glede na to, da je v Oaklandu bila zadeva izvedena uživo, da so tam glavno tekli kivi, pač lokalci, ker tujci pač ne morejo prijeti na otok, tako enostavno kot včasih. Je prav zanimivo tukaj v tem vremenu, ki se počasi ohlaja, zanimivo gledati, kako se tam pomlad preveša v poletje, kako nave množica tekačev teče, pa se druži, pa se krepča na okrepčevalnicah, pa prejema medalje, se slika. Vsekakor pozitivna informacija in žarek upanja, da se bo prihodno sezono ta realnost pet vrnila tudi, bom rekel, Evropo in naše kraje. Kje teči ta vikend, kaj tekma tedna v prihajajočem vikendu? Sam bi mogel biti v Istanbulu, pa žal zaradi znanih razlogov pač ne bom. Virtualni maraton bo tudi v Atenah. V Atenah smo bili v živo 2 leti nazaj in če za kakšen maraton rečem, da virtualno pa ni čisto isto kot po živo, no za tega prav gotovo lahko rečem, v roki imam zdaj medaljo, ki sem jo takrat prejel na tej medalji, je upodobljen njihov znameniti štadion Panathinaiko. To je glomazen 80-sedežni marmornati kolos, ki stoji sred mesta in kdorkoli je tekel maraton tam dol v zadnjih 200 metrih, ko se pač na ta štadion rahlo povzpneš, je tako emocionalno nabit in fantastičen, da rekel pa sem sam dal veliko maratonov skozi, bo ta, rekel, mogoče eden ljubših to zadevno, tako da kljub temu za spomin morda, za obujanje leteh ali pa čist simbolično maratonu, maratonski razdalj na čast, lahko to nedeljo, soboto, pa še kakšen teden kasneje odtečete 42 km v naših koncih. So aktualni virtualni trail teki, Alpe Adria Trail Cup, fantje pripravljajo spet neki novembrskih izzivov z različnimi višinci, tako da prečekirajte zadevo, če ste z Blejske občine vabljeni na Blejski razgledni trail. Imamo nove ekološke oznake, to morate preveriti zelo domiselno. Igor jih postavlja vsak dan nekaj novih in ko boste spet na Bledu, obvezno prečekirajte, BRT. Knjiga tedna, v roki držim odlično čtivo, ravno sem jo prečital Na dušek. Izvrstno delo Mladeniča, nekateri ga poznate kot odličnega novinarja, časnika Delo, bolj zagrizeni spremljevalci atletike, se ga spomnite kot srednje progaša perspektivnega atleta, državnega prvaka, ki je kuril sceno pred leti. Lucijan Zalokar s svojim prvencem tek na robu živčnega zloma je definitivno tekaška knjiga leta. Pri založbi Umko je išla kak mesec nazaj. Z enim stavkom bi jo opisal ko Jean-Paul Sartre sreča Sebastiana Coa in grejo tle iskre v nebo. 25-letnik, ne boste verjeli, ko boste to brali, kako zrelo pisanje dovršeno, literarno izpopolnjeno o človeku, ki se pri 25-ih odloči, da bo treniral tako v svojih najboljših letih, boste rekli, kdaj pa so najboljša leta, če niso 25-a, je za atleta, je to lahko nekaj prej, no, spopade se z treninškim planom, ki ga je imel pri 18-ih, obenem načenja cel kup eksistencialnih vprašanj, ne samo v koroni, v življenju samem, filozofske premise, ki so vredne, rekel, maratonskega veterana, ne 25-letnika, ki med drugim v knjigi piše tudi epizoda, kako je med korono odlaufal, čisto pravi maraton sam za sebe. Ves čas preoprašuje smislu teka,
ljubezen do bolečine in odnos človeka tekača do nje, pa seveda iskanje svobode v omejitvah, ki jih imamo in na koncu konca odnosu do lastnega telesa. Knjiga vam bo všeč tudi, ker ima polno literarnih referenc, ki vam bodo dale cel kup idej za nadaljne branje. Zgodba pa vas ves čas drži tudi v napetosti, saj se tekač, saj se Zalokar v osnovi odloči, da se bo vrnil med najboljše srednje progaše v Sloveniji in čisto do konca boste morali prebrati zadevo in to ne bo težko, da boste ugotovili, ali mu je to uspelo ali ne. Globoke teme, ampak pisanje res teče hitro, domišljeno, zrelo, tako da globoko priporočam. Tek na robu živčnega zloma, Lucijan Zalokar, enkrat ga dobim tudi v tale podcast. Zanimivost pretekle tedna, ta daja je atletska očitno obarvana, nadaljujemo v tej maniri. IAF, Mednarodna atletska zveza, je že spomladi izdala nov pravilnik o debelini obutve na tekaških tekmovanjih, predpisala je takrat 40 mm debu pod plat za cestne teke in 15 mm za teke na stezi, no potem je prišlo kaj do zadrege. Vsebe ultra zveze so se oglasile, da na stezi vendarle teče ultraši tudi daljše razdalje od, ne vem, 10 km in da 24-urni ali pa večdnevni, bog ne daj, celo teki v 25 mm blaženju lahko povzročijo neznosne težave nesrečnim atletom, tako da pravila so se zdaj dopolnila, posebej za ultraše, je zdaj možno tudi na stezi teči v 40 mm, 4 cm debelem podplatu. Dobra novica za vse prijatelje z AK Ultramaraton Slovenije, ki se bodo v naslednjih sezonah pač spopadali z izzivi tudi na stezi. 40 mm je že kar nekaj, kar bom lahko olajšal vse tiste neskončne ure in kilometre. No in zdaj naj napovem že današnjo gostjo. Če govorimo o atletiki, govorimo še naprej, govorimo, dajmo govoriti z najboljšimi v tej branži. Ena najboljših atletin zadnjih let, vsekakor najboljša dolgoprogašica zadnjih sezon. Še posebej letošnje sezone, to boste zvedeli v podcastu, vsestranska tekačica, ki trdo dela in visoko cilja, cenjene in spoštovane, z mano je Neja Kršinar. Neja Kršinar, živjo! Živjo! Dobro došlo v podcastu, lej, jaz vsazga gosta vprašam, koliko je, če je ti zdan že teku, tebe to ne bom vprašal, ker vem, da si, pa ne samo enkrat, oziroma še boš, daj mi povej, koliko treningov imaš danes v planu? Danes pa samo dva. Samo? Ampak 10 na teden jih pa še imaš, to drži. A jih imaš več? Čakaj sam, da preračunam. Ne, malo, ja, malo več, ene 12. 10 do 12, no? 10 do 12 treningov na teden. Poprečni rekreativec jih toliko ne upravi v enem mesecu. Daj mi povej, za nas navadne smrtnike je sigurno zanimivo, bi bilo zanimivo malo pogled v strukturo tvojih treningov, čist na grobo, koliko je tega od tega intervalov, koliko treningov na teden, ali so tle tudi fartleki zraven, tempo teki, potem distanca, kako to zgleda, čist tako, zelo, zelo plastično, zelo na grobo. Zelo na grobo je tako, da ob ponedeljkih recimo kakšen tak easy tempo tek, pa popovdne potem kakšen malo hitrejši trening, recimo kakšni šprinti ali pa kaj tazga. Potem pa ja, ob sredah ponavadi kakšni intervali, ob petkih kakšni klanci, vsaj zdaj v tem obdobju. Ob nedeljah pa ponavadi imam kar združen malo tempo tek, pa dolgi tek, vsaj zdaj, ko sem pač v treningu za maraton, tako da... Ja, en intervalen, en tempo, en mal pač recimo te šprinti, tako. Počitka ni. Ostalo iztekavanje. Dneva počitka praviš, da ni.
Počitek je tako, recimo, zelo počasen tek. Ja. To je moja pauza. Sem pomirjen, večitno že celo sezono fejst počivam po tvoji terminologiji. Ali je zate zdajle konc sezone, ali si je priprava na novo sezono, letos je malo čudna sezona, bo o tem še malo kasneje, ampak v kateri fazi priprav si zdajle, recimo, ali pa fazi sezone? Zdaj sem v bistvu v zadnji fazi priprave za maraton. Uh-huh. Tako da decembra imam maraton, tako da nekako je to zadnji cilj, no, letošnje sezone. Tako da, ja. Decembra imaš maraton? Ja, decembra imam maraton. Zdaj povej več, kjer maraton imaš decembra. Ja, edini maraton, ki sploh še je v, po moje v koledarju. Se je bil samo London, pa Valencija je. Tako da to, zaenkrat še obstaja. Ampak Valencija bo samo za elito pravzaprav izvedena, ja. Tako? Teče nas, mislim, da okoli 300 tekačev. Aha. Ja, bili so neki pogoji za vstop, kakorkoli. Mogli smo v septembru, do konca septembra smo mogli potrditi nastop in to je to. Smo pa, pač niso nam dovoljeni nobeni pomagači, nač pač tam si tja prideš, otečeš, bo pa tudi proga najverjetneje v potekala v krogih, no. Se pravi, ne bo taka, kot je bila lani, ko smo se v Valenciji še srečali, takrat si tekla 2.43, če se prav spomnim, to je tvoj osebni rekord. Zdaj bo proga drugačna, praviš. Ja, recimo 2-kilometrski krog, no. Ali pa mogoče tja do 5-kilometrski krog. Aha, se pravi, nekaj podoben, kot je bilo v Londonu leto za elito, ja. Ko so krožali do neskončnosti, pa še dobro, da je bil kdo, da jim je to štel. Super, no, zdaj se pravi, do tjama še mesec, če se ne motim, je tako? Ja. Ja. Se pravi, zdaj so ključna faza priprava, ali kako? Ali... Fini se delamo zdaj, ja. No, dobro, dobro. Zdaj greš sama tja, greš še kdo s tabo? V bistvu gre samo še trener, ja, zraven. Uh-huh. Se pravi, ti boš edina Slovenka v bistvu na tem maratonu? Skor zagotovo, ja. Skor zagotovo. Zdaj, kakšen je tvoj, deva kar tako rešta, ne? Zdaj, kakšen je tvoj cilj? Najbrž po 2:40, ali kako? Ja, definitivno, ja, pač osebni rekord. Ja, pod 2:40, definitivno. Zdaj, kako se bom pa odzvala na to kroženje, bomo pa videli, no, pač sej nekako tudi prakticiramo, tudi zdaj v fazi treninga, malo treniranja za glavo tega kroženja, no. Tako da se recimo psihično privajam na to čudovito izkušnjo. Tako, ja, super. Sej sam 20-krat, samo 20-krat šel 2 kilometra. 21-krat, 21-krat, pa pol. Ja, redo je. Super. Dej mi reč, da bo to češa na torti odlične sezone letošnje tvoje, ne? Glede na to, da je, če bi kogarkoli vprašal, letošnja sezona čudna, ne, ti bi prav gotovo lahko rekla, ali pa mi popravi, no, da je bila tvoja sezona vendarle kar zelo dobra. Na konc koncev si pobrala oba državna naslova obeh državnih prvenstv, ki sta bila razpisana 10 in 21 v Konicah in Novem mestu. Vmes si še 10.000 metrov na stezi dobila, če se ne motim. Bila si druga na 5.000 metrov. Tekom sezone popravila hkrati še vse praktično svoje osebne rekorde, razen maratonskega, ki ga pa kaniš v roku enega mesta. Ja, res je. V bistvu glede no, na recimo mal žalosten začetek sezone, se je v bistvu kar dobro vse iztekalo. No? V bistvu, takoj, ko sem prišla iz Kenije, ne, smo ali pač maratonski nastop, je bil pač seveda odpovedan. Potem sem bila v nekem obdobju recimo malo depresije, kako recimo temu tako. Ampak
nekako se sprijazneš s tem, da smo pač vsi športniki na istem in greš naprej, pač greš na tiste tekme, kjer je lahko, pač ja, letos je bilo pač tako leto, da so bile nekako tekme samo v Sloveniji, ampak ni bilo zaradi tega čisto nič, recimo, manj kvalitetno ali pa kakorkoli. No. Trenirali smo, zgleda, da pač v redu, kar je pa v bistvu meni najpomembnejše, a ne? Se pravi, se kakorkoli pogledava no, na lestvicah, pa v tabelcah je to zate, saj rezultatsko najboljša sezona, ki jo boš koronala v kratkem v Valenciji. Maratonka si pa dokaj sveža, pravzaprav. Šele lani si stopila te maratonske vode, kar je, bom rekel, za atletinjo tvojega kova čist naraven razvoj. V Rotterdamu si spomladi tekla jeseni v Valenciji. Tvoja ambicija je teč na olimpijskih igrah, najbrž še vedno. Ja, še vedno. kateri maraton je pa letos v planu spomladi, no, pa je potem odpadu? Kam si želela iti potem, takrat, ko je bilo še jasno, morda, ali pa še ni bilo jasno, da olimpijske igre ne bodo predstavljene? Kateri maraton je pa tisti, ki si ga letos ciljala, da bi bil? Ključen. Tako, tako. Bila sem v bistvu prijavljena na maraton v Hamburgu, uh-huh. Tako da tja ne bi šla, no, potem pa pač ja, je bilo, kar je bilo. Potem se pa v bistvu ponudila ta priložnost z Valencijo, jaz sicer nimam rada teh, navada se vračam na mesta zločinov, ampak ja, leto se je pač prišlo tako in v bistvu tudi ponudba je bila pač taka, da mi je ustrezala in pač ja, Valencija še enkrat. Dejva reč, zdaj eno še v teh nesrečnih olimpijskih normah. Ano. Vsi smo li presenečeni, ko smo takrat pred začetkom cikla teh olimpijskih videli te razpisane norme za moške na maraton, recimo 2.11.30, za ženske 2.19.30. Ampak potem so dodali še dodaten kriterij, da bodo na vsakega od maratonov moškega in ženskega sprejeli vsega skupaj 80 tekačev in tekačic, se pravi vse tiste, ki bodo to normo dosegli in vse ostale še, ki bodo kotirali primerno visoko na neki lestvici. Torej, ja. Torej norma recimo, da je mal previsoko postavljena, ampak koliko hiter misliš, da bi morala teči, da se vseeno vrstiš med teh 80 srečnic ali pa potem? Definitivno pod 2:40, skoraj zagotovo, no. Zdaj, točnega časa ne bi znala napovedati, no, ampak je pa čist nek realen cilj, no, da je to možno. Da je bilo to dovolj, recimo 2.39, 2.38. Zdaj, IAF najbrž vodi te lestvice, ali pa jih bo vodila. Ja, a mogoče veš, kje pol kotiraš, ko nekaj taga odlafaš, ali je to znano, javno, ali bodo to bilo danes še le kasneje, kakšno je stanje s temi zdaj lestvicami teh 80 kandidatov, ki na koncu pridejo na olimpijske? Pač čist nekih točnih podatkov ti ne znam pač dati. Mislim pa, da bojo v bistvu vsaj za maratonce objavili to lestvico oziroma pač kdor gre na olimpijske. Takrat je v bistvu rok, no, do kdaj lahko dosegaš norme. Okay. Pa da bojo pač v tistem času nekako potem oni preračunavali pa kakorkoli, no. Poleg tega pa jaz nekako se mi zdi puščam tudi odprto možnost mogoče, da zaradi vse te korona zadeve, ne vem, da bi mogoče tudi nižal norme, no, da ne bi bilo to zaostrene, kakorkoli. Ampak ja, no, po mojem v tistem času enkrat, da bodo dal ven. Se pravi, načeloma ta trenutek oziroma čez en mesec tudi če odlično tečeš, še nekaj časa ne boš vedela, ali je to recimo dovolj za Tokio ali ne. Oziroma, kaj to pol pomeni za tvoje nadaljne plane? Recimo, da se sezona 2021 zaštarta nekje, če tudi ne prej, ka aprila, maja.
Norme se zbirajo do konca junija, če se ne motim. Kaj to potem pomeni, se pravi, za tvojo odločitev, ali bo še kakšen maraton probala v olimpijskem letu, oziroma ali ga bi tako ali tako, ali ga tako ali tako ne bi. Kaj to pomeni vse skupaj zdaj, recimo prvič to, da so se olimpijske igre prestavile za eno leto, drugič pa ravno ta kvalifikacijski postopek, ki je zdaj pred tabo? Ne glede na to, kako bom v Valenciji odstekla, imamo plan tak, da sem po Valenciji recimo kakšen teden doma, no, se pravi pač tista pauza. Potem pa grem direkt v Kenijo za 2 meseca. Potem pa maraton nekje v aprilu, maju, no, odtečem še enega. Potem pa vidimo, ja, kako pa kaj. Se pravi, zdaj, če projekcijo narediva, zdaj greš 2.38, pol maja greš 2.32. Magar, ja. Tako, no, na olimpijskih pa tistih 2.29, pa je to, a ne? Ja. Če smo že pri tem, a ne, če delamo napovedi. Zdaj lahko zbiramo tudi stave potem, a ne, in kdor se ne bo približa, da za six pack. No, zdaj, jaz sem šel pol brati, zakaj je IAAF dala take kriterije, ker se spomnim še pred prejšnjimi olimpijskimi igrami, pa pred Londonom, kamor je šel recimo Primož Kobe, so bili kriteriji B norma za moški maraton 2.19, ženski 2.45, takrat vem, da so, mislim, da vsaj 3 dekleta tekla po to znamko, to sicer B normo, ki jo pol mogla potrditi vsaj za eno slovenska atletska zveza. No, zdaj IAAF pravi, da te norme, ki so bile nekdaj, ne, so bile dokaj lahko dosegljive in vsak, ki je šel teč na nek obskurni mali maraton, to naredil, potem pa čakal eno leto in šel na olimpijske sisto stopenco, lahko tudi ne v formi. Zdaj ne bi pa te nove norme in te lestvice, ki so potem utežene, recimo večkrat v letu tečeš, več točk dobiš, više se pozicioniraš, prav tako naj bi silile atlete, da so bolj aktivni, se pravi, da ne počivajo doma s tisto normo, ampak da so ves čas nekje zunaj, s tem, da bi atletika pa tekmovanja sama po sebi dobila, bom rekel, večji, se pravi, bi postala bolj zanimiva, večji prestiž med tudi gledalci in gledalci bi gledali potem najboljše ali pa zelo dobre tekače čez celo leto, ne samo v 2 tekmah v letu. Kakšno je tvoje mnenje o tem? Ali dejansko, ok, letošnja sezona je bila specifična, ampak če bi bila običajna, ali bi dejansko to prispevalo k, bom rekel, popularizaciji atletike tudi iz vidika atraktivnosti teh tekmovanj? Pa jaz kar mislim, da ja. Ker, pač ja, zdaj, kakor si rekel, dejansko si potem je atlet prisiljen pač biti bolj aktiven. Mislim, se najbrž je v osnovi aktiven, ampak najbrž se ne udeležuje lih pač vsake tekme, ki je pač na razpolago. Zdaj pa pač nekak more iti, no, na to tekmo in ja, tudi nekak lažje potem recimo, mislim, za gledalce ali pa za opazovalce je lažje recimo slediti napred ali pa nastopom pač teh športnikov, ker pač v osnovi pač najbrž športnik sam po sebi ne razlaga pač ostalim, v kakšni formi je, kakor ali pa kakorkoli, ampak pač samo trenira, pač pa sebi živi, pač kakšna je situacija. Zdaj pa pač, ko hodi na tekme, se pa pač nekak vidi, ne, kakšen napredek, ali nazaduje, ali kakorkoli. No, se pravi, meniš, da je bila ta poteza, kljub temu, da je bila v štartu, malo nerazumljiva, v bistvu dobrodošla, da se atletika pravzaprav razvija in da tudi vodilni može gledajo na to, da ne bi spali samo na lovorikah in da je treba nekaj narediti, da so tudi gledalci konc koncev zahtevni postala. Ne? Zdaj, ko se Usain Bolt upokoji, noben več ne gleda šprinta, oziroma ja. Če Kipčoge zgubi na londonskem maratonu, vsem dol pade, da bi še to spremljali. Kar je v bistvu škoda, ker je veliko ogromno dobrih tekačev, ki potem pridejo, niso samo posamezni zvezdniki tisti. Dejva še eno od teh atletskih pravilih. Pred kratkim sem zasledil,
da je pač novo pravilo IAF zdaj tudi debelina podplata. Ravno po lanskem Kipčogevem dosežku na Dunaju so se določene struje v atletiki začele spraševati, kako daleč lahko gremo s, bom rekel, s temi posebno obutvijo, s tem blaženjem, s temi platami noter in s temi dodatnimi procenti, ki zaradi čelo lahko dobiš na teku. No, zdaj naj bi bila zapovedana debelina podplata na stezi 25 mm na cesti 40 mm s tem, da so dopuščajo diskrecijsko pravico sodnikom oziroma delegatom na tekmah, da dejansko grejo meriti debelino podplatov atletom in da te copate celo zaplenijo in jih dajo nadaljno preiskavo. Poznaš ti mogoče ta pravila, se ki uveljavljajo dejansko na stezi? To ne bi pač veljalo za večja tekmovanja od, ne vem, državnih prvenstv navzgor, pa vendar le, poznaš to? Ja, seveda poznam. V bistvu, ja, na stezi, itak, mislim, za stezo se meni zdi tako, da so ta pravila glede teh debelin tako mali, tak, načeloma vsi boljši tekači tečejo itak v šprintarcah, tako da tukaj superge ne igrajo neki velike vloge, no. Za samo cesto pa ja, jaz sem se pač srečala recimo na balkanskem prvenstvu, smo mogli pred na štart prinesti prav izpolnjen list, katero vrsto puta uporabljamo in vse, pač s podpisom soglašati, da so podatki resnični in smo mogli izročiti list in tako da ja, vse preverja. Noben pa z šublarjama pa z metrom ni laufal za tabo pa... To za enkrat še ne, no, se me prav zanima, če se bo v praksi kdaj to zgodil. Pa, če lahko rečem, pa, če v bistvu, zakaj so pač dali ta, mislim, omejitve, kakorkoli, no. Dejansko, jaz na, pač, lahko povem, da je konkretna razlika, ali tečeš v navadnih supergah, ali pa če daš ene take gor. Dejansko se pozna. Tehnološki doping. Je tehnološki, se pravi, si poskusila te Nike-ice, te Next Vaporfly, vsaj kakšno izvedenko iz te družine, ja? Imam vse doma. A jih v Valenciji lahko nosiš, ne? Ali bo tudi prepovedano, boš tudi mogla... Lahko, lahko. No, jaz, na tvojem mestu bi skoristil vse možnosti, ki so na tem svetu, če Kipčoge lahko, zakaj pa ti ne bi. Jasno. Katero znamko copat najrajši uporabljaš recimo za cestne teke? V osnovi uporabljam kar v bistvu Nike. No? Aha, imam tako recimo, da malo občutljiva stopala in v vseh teh letih teka so se pač moja stopala navadila recimo na Nike. No? Uporabljam različne modele, ampak ja, Nike je tist, kaj pač v bistvu, kaj ga imam doma, ki ga uporabljam in mi je, pač najbolj mi ustreza, no. Ampak se strinjam, da pač ni za vsakega človeka pač to pač najboljše, ne. Pač vsak mora najdeti svoj copat, svojo znamko. No, se ravno potem Nike-ovem dosežku SAP 2, s katerim so se pol pohvalili, no, nekateri so to problematizirali, ne glede dosežek, ki je uspel, so ostale znamke zelo pospešeno začele razvijati ravno to, neko dodatno obleženo butu z dodatnimi... Ja. Tako, ne, tako, ne, sem slišal, da se posebej, da mislim, da je bil na enem maratonu ameriškem, so delali po analizo oziroma tudi na teh tekih, kjer so sami elitni tekači nastopali, ni bil Nike v spredju, na konc koncev tudi nekaj rekordov, ko je padlo ameriških, ni bil Nike tisti, se prav so tudi ostali, zgleda to uspeli nadoknadati to razliko, ki jo je prej Nike držal. Tako da je nek tehnološki napredek tudi v butvi je dejstvo in temu se ne bomo mogli izogniti, ne glede na to, kaj puristi pravijo oziroma tisti, ki bi najraje videli, da pa, ne, jaz kot minimalist pa bosi tekač bi še sploh mogel zagovarjati adidaske z leta 1970 ali pa še kaj manj, ampak vendar le, ne, tudi napredek v tej smeri je zabeležen in neobhoden in zgražati se nad tem
praktično ne doprinese k, rekel, niti kvaliteti dosežka, niti razvoju sam. Daj mi povej, z 29 leti si, bom rekel, kar vodilna dolgoprogašica, veteranka skoraj da že pri nas. Ne? No tako, saj malo sem tvojo, se pravi, hotel raziskati pač tudi tvojo to atletsko pot. Več kot pol življenja se v atletiki, a to drži, oziroma v teku? Ne drži. Ne drži? Ok. No, ali pa mogoče drži, no. Ok, ja. Recimo, da sem v gimnaziji začela sistematično malo trenirati, no. Ampak neki dejanski rezultati so se pa začeli kazati šele po 20. letu. Tako da, recimo, da eno tretjino svojega življenja, da, ja. Si posvetila atletiki, ja. Atletiki v celoti. Pol življenja sem pač v bistvu, da si pač vpeta v ta šport, ker omenjaš, da srednja šola tista, ker si se nagnila v to smer. Veteranka sem mislil v tem smislu, da imaš za sabo že, bom rekel, nebroj, ne samo slovenskih, tudi mednarodnih nastopov. Koliko državnih naslovov imaš, recimo, no, tako? Deva, da porosti. Po pravici niti ne vem, niti ne štejem, ker se mi zdi, da pač te državni naslovi so pač super, seveda, to si šteješ v čast in kakorkoli, pač najboljši si v Sloveniji, ampak vsem, pač vemo, da v Sloveniji vsaj v dolgih tekih ni neke ekstremne konkurence, tako da ja. Jaz jih tudi sem uspel prešteti, no, ker tudi nisem vseh virov pogledal. Vem, da si zmagala že davnega leta, je bilo prav v 2014 v Ljubljani na... Ja, možno. Na polovički. Ja, mislim, spet govorijo o stvareh, ki so običajnim smrtikom tako čist neznane. Jaz se spomnim edine tekme, ki sem v življenju zmagal, pa se bom do smrti, bom že vse ostalo pozabil, vidiš, ti si pa pozabila, koliko državnih naslovov imaš. Tako, ker recimo Kipčoge je pozabil, koliko ima olimpijskih medalj ali pa svetovnih rekordov. Prav fajn se je pogovarjati s človekom, ki pozabi, koliko ima državnih naslov. Ne, malte moram pohecati. Vsem, če spremljam pač tvoj razvoj, začela si še vsem na stezi kot srednje progašica, zdaj si dolgo progašica, zdaj postaješ maratonka. Kakšno je po tvojem, prej si umenila, konkurence ni veliko, ne vem, Klara Lukan recimo je na stezi močna, Maja Rušarjim Šmaš, čeprav je ona na Steeple Chase-u specialistka. Kakšno je stanje slovenske ženske atletike oziroma kdo prihaja? Mogoče ti imaš boljši pregled, ker se s temi puncami srečuješ. Ja, zdaj bom rekla tako, recimo v samih tekih bom recimo, da izpostavila itak. Maruša, Klara sta pač razred zase. Pač ja, sta pač najboljši se pravi v razdaljah do 5, tudi 10 kilometrov najbrž. Tako da, to je pa skoraj tako, zdaj kdo prihaja še od zadaj, lahko izpostavim recimo pač mojo kolegico, Lauro. Ona je kakšno leto mlajša od tebe, ne, se pravi? Ja, malo več let mlajša od mene. Na začetku svoje atletske karijere. Ampak ja, ona je tudi bolj, pač mislim, da ona več kot 10 kilometrov tudi ne bo tekla, no, ampak ona je pač letos, prvo leto recimo, da z nami, no, z našo ekipo in glede na pač napredek, ki se kaže in pač v katero smer se tudi sam razvoj odvija, pač si upam pač kar trditno, da bo še kar dobra. Uspešna. Da bo uspešna. No, zaenkrat te še gledal hrbet, zdaj bomo videli, koliko časa še. Očitno se je učil tebe. Ja, vidno. Ne, ne vedno.
Ne vedno. Ne, ne vedno. Recimo na 3 kilometre me že premaga. Na 3 kilometre torej. Ja. Aha, bomo pazljivi pol naslednje sezone. No, še dobro, da greš ti zdaj na maraton, ja. No, saj tam ti je navdelala gužve pol, ja. Ja. Ampak obe dve sta, no, dejva tako rešta, ne, obe dve sta del ekipe, jedro ekipa pravzaprav Happy Gyma, ki jo vodi Dejan Lenart. Jaz poznam cel kup slovenskih atletov, ki, bom rekel, nekateri zelo pogosto menjajo svoje trenere ekipe in tako naprej. Ti si praktično že vsega začetka pri Dejanu, tam se je zdaj ustvarila kar ena lepa skupinca, predvsem deklet, ki visoko kotirate, recimo, ali ste, poberete tudi prva 3 meseca na kakšni tekmi. Kako to se je, ta sinergija dobra, je ta mogoče staravno prav, gledal sem intervju z vama in sta včasih znata biti tudi javno, tudi v konfliktu, če treba tak zdrav odnos, se mi to zdi, da si znata povedati en drugem tisto, kar si mislita, nista v nadrejenem, podrejenem položaju. Kako to se ti zdi, da to funkcionira? Sam ni coach nadrejen. No, Dejan, če tole poslušaš, zdaj, ja, vidiš, kaj je to, tebi sva govorila tudi, same lepe stvari očitno. No, hočem reči, ampak dejansko sta tim, oziroma ta tim že ustraja od začetka tvoje atletske karijere, ali kako? To drži? Ja, seveda drži. Dejan me je pobral z ulice, ko sem bila na dnu. Kako poetsko. To bom dal, evo, to bom dal v podnaslov tele epizode. Ja, ne, v bistvu, ko sem bila jaz poškodovana, no, je, mislim, nekako smo se poznali že prej, no, ampak v tistem času mi je pač on ponudil svojo pomoč, svoje pač strokovnjake, ki jih pač pozna, no, in bi pač men z mojimi težavami takrat pač lahko pomagal. In pač jaz sem seveda pač sprejela to pomoč in od takrat naprej v bistvu se je pač začela zgodba odvijati, no. So začela pač tudi sistematsko trenirati, pa kukar polno so se tudi začeli kazati prvi rezultati. Je pa res, da sem bila pač do predlanskega leta pač praktično, no, ja, sem bila recimo da sama, no, na treningih, ja, seveda pač na teh glavnih treningih mi pač pride nekdo, da ti malo pomaga, kukar pol, tudi Dejan mi pač velikrat še pomaga na kakšnih distancah. No, ampak hočem reči, da recimo letošnja sezona, ne, ki je pač recimo malo izstopa od ostalih, je v bistvu tudi nekak rezultat tudi tega, da je recimo Laura prišla v našo ekipo, ne, ker pač vse je drugače, če imaš nekoga še dodatno na treningih, z njim tečeš, si deliš, kaj se jim, strahove, pa konc tudi pač tiste, kaj s vem, zmagoslavne trenutke, pač imaš nekoga, s katerim se lahko veseliš, s katerim pač imaš nekoga, ki mu lahko zaupaš, karkoli, no, če te karkoli mori, tišči, da ne držiš tega skozi vseb. Tako da ja, no, v bistvu se mi zdi, da je ona kar velik nek vzrok za, tudi za, konc za moj napredek, no. Aha, bravo, no, tiši. Odlično tema so se pač dotakala, mogoče bi tle lahko razpredala še s kakšnim, bom rekel, športnim psihologom naprej, ali bi kdo še zraven kaj pridal, namreč, da je ekipa, ki dobro funkcionira, tudi v teku, ki je individualen šport, lahko neizmerno pripomore k dosežku posameznika v tej ekipi, ker se v njej dobro počuti. To morda kot nasvet še komu, ki samca trenira tam zuni, pa bi morda dosegel več, če bi imel še koga, s katerim bi se tudi na treningih ali pa na tekmah konc koncev družil pa dajal, na konc koncev tekmoval z njim. Moraš povedati, prej si omenila, bila si v Keniji že letos, greš naslednje leto.
Koliko časa si bila letos v Keniji? Kako je bilo? Moraš mi malo povedati, par detaljev. Kobe mi je razlagal že spomladi od Kenije, daj mi še ti povej kakšno svojo izkušnjo. Ja, res je, sem bila pač letos prvič. Odločila sem se čisto iz enega enostavnega vzroka, da pač preizkusim, kako recimo višina deluje na mene. Bila sem tudi zelo vesela, da je Laura v tistem času pač prišla k nam, da so šli v bistvu potem skupaj tja. Tudi lažje mi je bilo, v bistvu, ker je Primož bil v Keniji, tako da pač ker ne glede na vse, pač je lepo slišati nek besedo. Kako je bilo tam? Pač čist drugačen svet, no. Tam pač dejansko vidiš ljudi, ki pač se ne sekirajo zaradi nekih brezveznih vzrokov. Pač v bistvu njim je tako, v bistvu glavni cilj, v bistvu oni pač recimo Kenici, ne, imajo pač itak samo dve, kako bi rekla, dve možnosti, no, da pač preživijo, ali bojo tekači, ali pa se ukvarjajo z nekim turističnim, karkoli, da služijo pač na zbeljcih, a ne. Tako da, večino... Ali pa krave pasejo, a ne, ali pa so kmetje. Kukarkoli. Ampak ja, no, dejansko pač vidiš tisto trdo delo, vnemo vsak dan, to delovno vnemo, no, da že ob 6. jutri grejo na prvi trening, potem pač čez dan postorijo pač tist, kar imajo za narest. Grejo tudi v šolo, kakorkoli, v službo, pa potem popoldne pač še na en trening, no. In se čist nač ne pritožujejo, da bi bili, ne vem, karkoli utrujeni ali pa karkoli. Ampak pač samo delajo, trenirajo s tem v ozadju, da pač bodo nekoč nekaj dosegali. Pa imajo motivacijo, da se naprezajo vsak dan. Definitivno. Poleg tega se pa ne obremenjujejo z ostalimi ljudmi sploh. Bravo. Kar bi se mogli tudi mi naučiti. Vsaj dve lekcije praviš iz Kenije. Iz Kenije si prinesla, ki jo... In prav je, da tudi naši najni gledalci, poslušalci jih slišijo, se pravi mečken več ponižnosti pa trdega dela, pa mečken manj oziranje o tem, kaj tvoja okolica misli. Daj mi še povej, Primož je bi takrat v nem pogovoru dejal, da imel eno zanimivo idejo namreč, da bo šel spet v Kenijo, zraven peljal še kak ducat rekreativcev, tistih bolj ambicioznih, in si s pomočjo tudi njih potem sfinanciral te svoje priprave. No, se zadnje je rekel, za nek olimpijski ciklus, za neke olimpijske igre moram jaz angažirati vse, svoj čas, svoj posel in vse svoje možne finance. Kako je pri tebi s tem? Tudi ti nisi, v rekel, profesionalna atletinja, si pred kratkim si diplomirala, zdaj z atletiko se ukvarjaš praktično ves čas, pa vendar le, to ni tvoj primarni vir zaslužka, delš od tega? Ja, no, do predlanskega leta sem pač tudi jaz svoje vikende pač preživela delovno, no. Zdaj, odkar smo pa pač dal gostilno v najem, no, imam mogoče malo več časa, tudi konc koncev je tudi to nek dodaten vir zaslužka. Moram pa reči, da se mi je pač letos ali pa mogoče letošnja polovica sezone, no, malo boljš, mislim, da se mi malo odvija v tisto smer, ki si želim, no. V bistvu imam tudi novega menedžerja in mi tudi zelo pomaga samimi financami, kar pa je konc koncev najbolj pomemben, pač v bistvu, da za samo glavo, no, športnika je, če ima pač finančno ozadje pač poštimano, se mi zdi, da je tudi v samem treningu pač bolj miren oziroma v vsakdanjem življenju, no. Da mogoče grem že malo bolj proti
profesionalnosti, recimo temu tako. Kaniš ostati v atletiki še nekaj let, tudi rečemo onkraj Tokija, imaš ambicije, ja. Recimo ja. Saj še eno olimpijsko obdobje ali kaj tazga. Ja, plan imam tak, ja. No, to je tudi odlično slišati. Daj mi pol povej še vsem, tečeš vse še zvedno, pa si od 3000 do maratona. Tvoja najljubša atletska disciplina, če bi mogla izbirati. Vem, da si zdaj maratonka primarno, ampak vseeno. Zdaj tako bom rekla, med samim tekom najbolj uživam recimo, da kakšna petka recimo, no? Tudi desetka mi je super, no? Ampak glede občutkov na koncu tekme, ki jih pa pač doživljaš, mi pa pač definitivno izbrala pač maraton. Ker pač se nabeš to tudi sam veš, da ko pretečeš maraton, je to pač tako nekaj. Viš po srca, res, ja. Podpišem, odličen odgovor, zelo lepo povedano. Se podpišem pod tole. Daj mi povej, bova še virtualno sceno se malo dotaknila. Si, dam reč, med drugim, večkratna zmagovalka, tudi nočne desetke na Bledu, prva slovenska rekorderka na tej razdalji, kar smo lansket izvedeli. Prav tam, leto so bila na vezi pred virtualno desetko, ki smo jo organizirali s kjerkoli, pa si mi napisala, če bo na Bledu kdo tekel, pa sem rekel, da se ne bo nabrala manjša skupinica znotraj dovoljenega. In takrat si rekla, mi dve z Lauro bi pa tekle s kakšnimi fanti, da bi nama držali tempo, lahko so tudi brez majc. Posebej Laura se je slednje zaželela, no, vse, kar smo, takrat smo se na Bledu pol z vama dobili, z vami, z vašo ekipo dobili, vse, kar smo zmogli, je, da smo bili brez majc, tempa pač enostavno nismo mogli držati. Pustila si nas oblaku prehud, že takoj po štartu. Dan je bil sicer fantastičen, tudi vi, punce, ste odlično tekle, ste na koncu pobrali prva tri mesta generalno v tej virtualni zgodbi. Kakšno je tvoje mnenje v teh virtualnih dirkah? Zdaj, rekreativna realnost, virtualna, zna trajati še kakšne pol leta vsaj. Kaj ti meniš? Kakšen je tvoj pogled na to? Ja, pač imaš prednosti pa slabosti. Ne? Recimo prednosti je pač vsaj to, da okay, vsaj neke vrste tekmovanja se dogajajo, vsaj to. Definitivno za neko rekreativno populacijo pač zanimivo. Zdaj slabosti je pa tako, pač vemo, kako delujejo GPS-i na posameznih urah, tako da eno malo prej zapiska teh 10. Zdaj, tako da to je pač tako malo, ne, potem. Ni lih pač točno zmerjeno. Tako da to bi rekla, no. Zdaj, jaz lih ne bi tekmovala, mislim, dobro, se pravim, če ni drugega, pač pridejo tudi virtualna tekmovanja pač na urnik, ampak ja, boljše kot nič. Bravo. Ja, če govorijo o urah, ne vem, zakaj me je zmer kasnej zapiskal, sem stalim pa prej. Ja, mogoče bomo mogli hitreje laufati, pa bi prej zapiskal. Daj mi saj še nekaj povedi, zdaj sva krepko čez pol ure, kar sem ti na začetku rekel, da bo, evo, da že malo 3-4 ure, ampak lahko bi te sprašal še kakšno urco več, pa ker vem, da imaš obveznosti, danes imaš še trening, sigurno ga imaš. Skoraj zagotovo ga imam, ja. Ampak imam čas, zdaj le sem itak delam dve muhi na en mah, tako da se regeneriram, sem v normateku, tako da vse vredo. Slišam ene električne interference odzadi, ja, to je pol to, ja, vredo, normatek. Zapište si, dragi rekreativci, da bi te vedeli, kaj je skrivnost uspeha. Da mi še sam to povej zaključek, če bi lahko izbirala v zgodovini kadarkoli vse možne atletinje, kjera atletinja bi bila, saj za en dan, če bi lahko izbirala, evo. Oj. Kjera je moče tvoja vzornica ali pa katero si gledala, obnej brala, te je navdihovala? Dejansko nobena, tako zelo posebno. Niti ne poznam jih tako zelo, da ja,
ta bi bila pa za, za en dan. Ampak recimo od teh mlajših športnic bi, mogoče bi si izbrala kakšno, ne vem, kakšno maratonko, ampak zgolj v tem smislu, recimo Shelen Flanagan. Shelen Flanagan, bravo. Okay. Mislim, ne, da sem zelo velik ljubitelj njeno, ker ni ona moja najljubša maratonka, no, ampak v smislu, tem smislu, ko je pač takrat zmagala pač New York in premagala vse tiste pač črnke, kenike, pač to mora biti res en tak poseben občutek, ko pač zmagaš, recimo, da v domačem kraju skoraj, da ne, pred toliko množico ljudi v nekem, v neki dolžini pač teka na neki tekmi, ki pač v bistvu, kjer parira večino, ima pač kenijski tekači, no, in da zmagaš tako tekmo, pač mora biti res nekaj neverjetnega. Zdaj, pol ti moram zaželeti, da, da bo še enkrat tekla na njujorškem maratonu, pa pustila so falango tekačit za samo. Na zdaj leti bom zaželil pač uspešne še zadnje priprave na, na Valencijo. Veš, da bomo spremljali podrobno, kaj se bo tam dogajal. Če ti lahko napovem čas, 2.37 se meni super sliš. Pa še ful manevrskega prostora imaš pol za naslednjič, ne? Tako, da veš, da ja. še tistih 5 minut dol. Se pravi, ja, uspešni pripravi želim. Za konc, daj mi povej še kakšno, ne vem, tvoj tekaški moto mogoče, ali pa kakšen navdih za vse tiste, ki se zdaj poganejo tam zunaj. Rekreativci je pač malo boljši tekači. Kaj bi uložila na srce in dušo, ja. Glede na trenutno situacijo, da naj se samo borbajo vsak dan. Vsak dan je posebej, vsak dan naj naredijo pač tisto, kar najbolj in lahko po svojih najboljših močeh v tistem dnevu, ker konc koncev bo tudi to, pač vsaka stvar mine in tudi to bo minil in vse bo spet normalno in spet bojo tekme, spet bojo lahko tekmovali z drugim in ja, to. Ker pač konc koncev tisto potovanje čez življenje pač je pomembno, ne pa pač neke tekme, kjer boš zmagal oziroma dosegel pač ta in ta čas. Lepa pozitivna nota, rekreativci, da ste slišali. Izkušnja je pomembna, ne vedno zmaga. Ne, Kršinar, hvala ti za tvoj čas, pa za zelo zanimive odgovore. Dobro, treniraj še naprej. Pozdravljamo celo ekipo z Lauro tam na čelu, pa seveda z Dejanom v zadju. Obvezno se bova spet slišala in videla, če ne prej po tokijskih olimpijskih igrah, ker boš pač imela cel kup novih izkušenj s tem. Ker verjamo, da boš tja šla, tako da ne, ja, srečno in hvala. Hvala. Če vam je bilo tole všeč, hvala, všečkajte, naročite se, delite, vesel bom vsake interakcije, vsakega feedbacka. Se upravičujem, če je bil danes zvok na trenutke mogoče malo moten, izključno problem z mojo internetno povezavo, bom tudi v prihodnje to izboljšal na vse zadnje. Delamo za to tudi, da bomo vedno boljši. Hvala vsem, ostanite zdravi, ostanite v formi, še zanimivi virtualni preizkusi na letos čakajo, tako da bote rabili še vse te kilometre v nogah. Lepo se imejte, zdravje, dober tek, se vidimo naslednji teden.